Kako so sposobni naši slovenski producenti prepoznati tržno nišo, ker v bistvu film je tudi ekonomija, ne, v končni fazi? Ja, no, slovenski filmski producenti so večinoma bazirani v bistvu na državna filmska sredstva. Ne. To je, oni ne poskušajo v bistvu sestaviti proračuna, ali pa vse do zdaj jim to ni nekako uspevali iz več mednarodnih virov. Jasno, kandidirajo na neke, rekel, evropske v bistvu filmske sklade. Recimo, tudi sem pa tja dobijo nek denar za razvoj, tudi recimo nekaj za produkcijo, ampak večinoma se oni v bistvu z temi nekimi lokalnimi temami ukvarjajo, poskušajo te lokalne teme predstaviti pač skladu kot, rekel, interesantne za samo produkcijo in od tukaj naprej gre vse skupaj. Ne. Niso oni dejansko na trgu, ne, ampak so odvisni od ključnega financerja sklada, ne, in potem od tukaj naprej je tudi cela njihova, bi rekel, razmišljanje in nadaljne funkcioniranje. Ne. Tako da, če oni zadovoljijo ta kriterij, da je pač projekt na skladu sprejet, naprej zadeva v bistvu sicer jasno, odvisno od samega materiala je usmerjena na lahko na festivale ali pa sam na domač trg, ampak za zdaj, jasno, v teh pač 15 letih, koliko recimo mi funkcioniramo kot samostojna država, ni bilo nekega izrazitega preboja, ne, na vzven. Recimo, če odštejemo pač neke take posrečene kombinacije koprodukcije, kot je bila Nikogaršnja zemlja, ne, ampak to je v bistvu bila lastovka, ki še ni pa nesla pomladi, ne, v bistvu od takrat naprej, rekel, slovenska država preko sklada sicer jasno vstopa v razne koprodukcije, predvsem z temi južnimi v bistvu sosedi, ne zmeraj, tudi recimo z Nemci ali pa Avstrijci smo imeli koprodukcije, ampak to je vse še v okviru tega, rekel, evropskega filmskega modela, pa katerem se v bistvu nekako stimulirali, rekel, koprodukcije, ki naj bi omogočili, da bi film sploh nastal. Z kasnejšim trženjem tega filma ali pa nekim, bi rekel, resnejšim plasmajem na pač te trge, ki v bistvu so dali denar, se pa v bistvu noben nekaj dosti ubadal in je to neka zgodba, ki je v bistvu klasična, bi rekel, evropska filmska zgodba, ne, ki se ukvarja s filmom predvsem do, bi rekel, faze produkcije, da zapakira, bi rekel, finančni budžet. Potem pa v bistvu nekega, bi rekel, resnejšega tveganja, ko imaš ti budžet pokrit, nimaš več, ne, in ti je dejansko sekundarna zgodba potem prodaja tega filma skozi, bi rekel, celo verigo, ne, od, bi rekel, kina, DVD, televizija, tako naprej, ne, to je pač, to Evropi generalno manjka, se to ni sam slovenski pač problem, ne. A bi lahko rekla, ne vem, jaz razmišljam, o čem je recimo problem slovenskega filma, ne, da tako, kot si prej omenil, lokalno, da je interesantno. Zdaj še vedno ciljamo, da je to, da prepričamo filmski sklad, ne, se pravi filmski ustvarjalci, ko prosijo za sredstva, se pravi, malo preveč lokalno razmišljajo, ne pa globalno. Ne. No, mislim, v teh nekih, rečemo, specifikacij ali pa v teh nekih kriterijih je recimo na skladu tudi neke take zadeve, koliko je recimo tema globalno zanimiva, ne, pa tako naprej. Ne. Samo relativno malo je pa nekih takih poskusov, da bi poskušali, bi rekel, se skup toliko internacionalizirati, ne, da bi še zmer bila to, bi rekel, slovenska zgodba z pač slovenskimi, bi rekel, rečemo, igralci, liki, lahko mogoče tudi s kakšnim tujem, ne, ampak da bi to lahko potem, bi rekel, se kjerkoli na svetu pokazali. Ne. Sej, imeli smo film, recimo, Jani Glogovac, ne, Lahko od ljubezen, se dogaja pač na Češkem, neki liki so bili naši, neki tuji in tako naprej, ne. Samo v bistvu je bila zadeva dejansko najena že za Slovence ne dovolj, bi rekel, atraktivno v smislu, to sploh nismo mi več dojemali kot naš film. Ne. Tako da v bistvu mi si sicer poskušamo internacionalizirati, ampak potem ponavadi za ceno, bi rekel, naše, da se naša nacionalnost povsem izgubi. Ne. Recimo primer je tudi film Ta rdeči kamion sive barve, ki je bila tudi, bi rekel, glavna igralka, je bila recimo Slovenka, ne, ampak ki je bila v bistvu v samem filmu igrala Srbkinjo, ne, smo mi koproducirali film, pa v bistvu je na konc od te Slovenije v filmu je ostalo samo zadnjih par minut, ko sta se ona pač prepeljala na slovensko mejo, ker se je glih ta vojna tam začela porajati, ne. In je bilo tam par besed smo slišali od enih slovenskih vojakov in to je to, ne. Pa bi komot z rahlo predelavo likov, ne, tle Slovenijo bil bolj močno zastopano, ne, če smo že dali denar, ne. Je pa jasno, ne, treba se vsem zavedati, da pač Slovenija je, preko,
majhen trg, majhno število ljudi se ukvarja, bi rekel, s filmom, ne, na pač vseh ravneh. Majhno število ljudi je financirano strani države, zato da bi se ukvarjalo, bi rekel, s filmom. In pač rezultati, ki jih imamo v bistvu v principu v tem mednarodnem nivoju, bi rekel, niso slabi, ne, ampak po drugi strani pa vse jasno, z neko malo rečemo, večjo inteligenco bi mi lahko s temi sredstvi pač vseeno počasi začeli ustvarjati na nek način na eni strani institucije, ne, ki bi delovale tako, da bi v bistvu maksimizirale pač družbeni, bi rekel, učinek pač teh investicij v film, ne. In na drugi strani, bi rekel, da bi s filmi pač zadovoljevali, bi rekel, na eni strani kriterije festivalske, ne, na drugi strani pa kriterije v bistvu pač čist porabe javnega denarja, kar pomeni, da se pač, bi rekel, znotraj pač filmov, ki jih delamo, delajo pač filmi tudi za ljudi, ne. Recimo, jasno, ob 3-4 filmih na leto je to težko, ne. Bomo videli, mogoče prihodnost pa nesta recimo večje število filmov, ne. Ker šele, bi rekel, z nekje 10 filmi na leto, ne, lahko potem ti gradiš nek portfelj filmov, recimo tretjino filmov delaš v bistvu za festivale, ne. Tretjino filmov delaš za domači trg, da bojo pač tele v bistvu potegnili ljudi v publiko. Zadnjo tretjino imaš pa potem ali mladinske filme, ali žanrske filme, ali kaj takega, ne. Recimo en ključen problem, ne, recimo, kako ga jaz vidim v zadnjih let, je to, da v bistvu smo mi na, bi rekel, mladinski film povsem pozabili, ne. Mi v bistvu od leta 2000, ko je bil Nepopisan list, ne, mi nimamo mladinskega filma in tle v bistvu odraščajo cele generacije pač otrok oziroma mladostnikov, ki niso videli slovenskega filma v kinu, ne. Edini način, da slišijo slovenščino, je v bistvu sinhronizacija v Disneyjevih risankah, ne. In zdaj, če govorimo o tem, da pač je neka filmska kultura nekaj, kar si pač želimo, kar želimo podati, kaj piti in tako naprej, v bistvu je treba dejansko delati na mladih generacijah, ne. In je treba pač enostavno praktično po nekem, bi rekel, diktatu tudi pač delati, bi rekel, filme za otroke, ne. Zdaj pač sklad funkcionira na konceptu, vi pošiljate v bistvu scenarije, ne. Mi se bomo na podlagi dobljenih scenarijev odločali, kaj v bistvu bomo zbrali, kaj bomo delali in kaj bomo financirali, ne. Ni pa te, bi rekel, aktivne, ne, rečemo politike, ne, strani sklada, ne. Mi želimo delati to, ne. Recimo in mladinski film je pač konkretno morda zadeva, ko je treba delati z nekim v programskem smislu, kjer jasno režiserji oziroma scenaristi, ne, se več ali manj odločajo za resnejše teme, sami po sebi, ne. Za odrasle filme, kjer pač tisti izpolnjujejo neke njihove, bi rekel, umetniške ali pa ustvarjalne ambicije. Mladinski film se je dostikrat tretiral kot nek, bi rekel, sekundarni film, kot manj zaželeno blago in kot nekaj, kar ne more pač izpolniti nekih umetniške, bi rekel, vizije. In jasno, zaradi tega potem tega ni bilo, ne. Tako da tukaj, recimo, če gledamo sosednje države, recimo od Avstrije naprej, imajo oni po par filmov mladinskih v bistvu na sporedu vsako leto, ne, pa to zdaj niso filmi, ki so ne vem kakšne kvalitete. Sej, če gledamo recimo tudi filme, ki smo jih imeli mi od Poletja školjke, se to niso neki biseri kinematografije, ne. Ampak so bili pa to atraktivni filmi za mladostnike in takrat so mladi drli v kino in so v bistvu tudi nek stik s slovenskim filmom ohranjali, ne. Zdaj pa tega ni, ne. In minevajo leta, ne. Otroci pa odraščajo, ne. In v bistvu te otroci, ki so zdaj stari, bi rekel, 5, 10, 15 let, so, bi rekel, bodoča in filmska publika in intelektualna, bi rekel, populacija, ki bo potem tudi v bistvu imela spet do filma nek svoj odnos, ker ne bo v mladosti neke filmske kulture vzpostavila, ne. Sej, na čem pa je ne vzpostavila, ne. Na, bi rekel, tujih filmih jo more, ne. Zdaj v bistvu smeja se dela tudi ta distinkcija, ja, evropski film, ameriški film, ne. Za moje pojme v bistvu je med ameriškim pa evropskim filmom neke bistvene razlike ni, ne. Med Asterixom pa Spider-Manom 3 za, bi rekel, ni nobene pametne razlike. Zakaj bi bil zdaj Asterix, ki je francoski, ki je boljši kot Spider-Man? To so, bi rekel, filmi, ki so delani iz komercialnih razlogov. In je, bi rekel, računati na to, da če imamo nekaj več evropskih filmov, ne, da smo s tem v bistvu naš program naredili bolj kvaliteten, to je neka iluzija. Edina identifikacija, ta prava, so domači filmi. Vse, kar je pa drugo, je pa pač potem, je pa tuje, ne. Je pa tuje, ne glede na to, je iz Evrope, iz Amerike, ne. V bistvu filmi se pač vse po moji neki metodologiji delijo na dobre pa slabe, ne pa na, bi rekel, od kje prihajajo, ne. Ker jasno, dostikrat imajo potem te neke interpretacije, da je ameriški film,
dominira in tako naprej, ne, kar sicer, če pogledamo zadnje, mislim, recimo čisto statistike, imamo zdaj mi v zadnjih letih veliko več evropskih filmov na sporedu, kot so bili leta poprej, ne. Ampak drugo pa to, kako ti evropski filmi enostavno funkcionirajo potem na trgu, ne. To so relativno obskurno blago, razen izjem je to, bi rekel, zelo slab obisk in tako naprej in tako naprej, ne. Tako da sama prisotnost evropskega filma v kinu ne pomeni, da v bistvu se kaj bistvenega spremenilo, ne. Zaradi tega je treba definitivno graditi tudi na domačem filmu, ne. Če je filmska kultura nekaj, kar v bistvu nasploh interesira med, ne. Vse, če nas ne zanima, potem pustimo pač to, ne gre po svoje, ne.